Zavod ŠKL v sodelovanju s Kobilarno Lipica 1. junija v Lipici prireja finale ŠKL med dvema ognjema in ŠKL Tibol. Poleg tekmovanj bo poskrbljeno tudi za bogat spremljevalni program in veličastno zaključno konjeniško predstavo, zato vabimo šole, da ekipe prijavijo na tekmovanja, seboj pa pripeljajo tudi sošolce, starše in druge, ki bodo tekmovalce spodbujali. Število ekip je omejeno, zato vas vabimo, da pohitite s prijavami. Več informacij na www.skl.si.